V avtoštartu za 3 do 14-letnega Sanče z zaslužkom do 2000 evrov in distanci 1800 metrov, spominska dirka Slavke Vrhovnik. Poglejmo si še dobrih 20 metrov do štarta. Koni so lepo razvrščeni za štartnim avtomobilom in štart. Štart, ki je kot izgleda tudi za tole drugo današnjo dirko uspel in seveda kar Dori Star po notranji in pa seveda Lady History po čisto notranjem krogu. Lady History štartna številka eno je Doris je nekaj težavic v galopu tamle, kolikor sem videl, mislim, da pa Lady History tista, ki je seveda, mislim, da je prevzema vodstvo, vsaj kolikor vidim. Alisa MS na drugem mestu, torej kar po štartnem vrstnem redu sta Lady History in Alisa MS na prvem in drugem mestu. Tamle pa še boj za drugo mesto. Gužva. Alba se je tamle odločila, da že tako zgodaj napade, tako seveda Aliso MS kot mogoče tudi Lady History, ki je trenutno še na notranji čelni poziciji. Torej Larisa Lady History, pa potem Larisa MS in pa Alba. In Alba, to je trenutna prva trojica. Prva trojica, Alba po zunanji strani nekako zapira Dori Star, Lady History in Alisa MS pa še vedno prvi in drugi. Lady History še vedno vodeča, mislim, da ima nekako 3-4 metre prednosti pred Aliso MS, potem pa še vedno na zunanji strani tamle Alba nekako zapira. Tamle pa se seveda nekaj dogaja, nekaj tudi težavic z galopom, imamo da hiter popravek in potem prevzem. Mislim, da je Alba ostala na četrtem mestu, prevzem pa tretjega mesta. Bomo seveda videli, ko bodo kasanči prišli mimo. Lady History še vedno v vodstvu, Alisa MS na drugem in seveda Alba na tretjem, potem pa se je še Larisa pridružila tejle vodilni četverici. Lady History še vedno vodeča, Alisa MS še vedno na drugem mestu, Alba pa na tretjem. Troje kobil torej na čelni poziciji, Alba se nekako približuje, za pol konja razlike je še med Aliso MS, Lady History pa seveda prednost zadržuje skozi celotno dirko. Ali bo seveda uspel ta tempo? Zadnji bojec Cidnarina, Lady History še vedno vodeča, Alisa šestica, Goldi 2, diskvalifikacija, 6, Goldi 2, diskvalifikacija, še vedno mislim, da Lady History vodeča, potem pa gužva za drugo mesto, pogledajmo, ali se to pa bo potreben fotofiniš.